Živijo in lepo pozdravljeni na mojem YouTube kanalu. Danes sem šla v kitajsko restauracijo Leteča zvezda na cesti v mestni Log v Murgle centru in sem si vzela mongolsko meso, ki pride takole. Tukle je rižek, fejs je še vroč, mesek in pa še solatka, tole pekoče zelje. Tako da bom jaz to kar asemblala. V bistvu doplačilo je 3,57 €, kar je super. V velikih kitajskih restauracijah nimajo mongolskega mesa na bone, pa še kaj dobiš prav tako ponovati združijo riž pa mongolca, ker je pač, ne vem, govedina dost draga. Tako da zanimivo, da tukaj lahko dobiš mongolca pa še v tej veliki pakungi. Mogoče je malo nižje, no, ampak še zmer res ful dober. Še čist je vroče, tako da super. Tako da ja, sicer pa imajo še pač jedi svinino, jedi s piščancem pa z ribo. Lahko vse vrste omak izbiraš, lahko vzameš pečen riž, pečene rezance, res je veliko možnosti. Tako evo, jaz sem dejansko prišla, je bila sam ena miza zasedena, kar je ponovat malo tako sketchy, a ne? Okej, upam, da je to govedina. Upam, da je to govedina, pa si klesi ne vidi toliko, ampak ne vem, izgleda tako zanimivo meso. Ojoj, pač ja, to, da ni glih velik, strank v petek, popovdne zvečer, je lahko malo zaskrbljujoče, ampak, lej, moramo vse potestirati, ne. Tako da, pa se pa za foro še slikala njihov meni, ker res malo smešen zgledu. Tako, mogoče bi lahko noga naprintala, ali pa kaj. Okej, mislim, jaz gleda kar v redu, sem ne vem. Ček se napravam. Ja, vse je govedina. Cool. Okej. Dobre, da sem samo en mesek, ampak... pač porcija dejansko... Čekaj, se vam bom pokazala. Porcija dejansko kar velika. Wow. Ja, mi zakaj klele noter? Kar takole odriža. Kaj da bi tole nekdo kuril. Oh shit, zakaj je to tako... Črne barve. Dobro, upam, da se ne bom zastropila. Bom sporočila, da se bom zastropila. Zdaj pa sem pokažem še, kako tole zgleda. Dejansko je ful velika porcija. Pa zdaj se je glih malo stemnil. Ampak ja, zgleda ful dobro, no. Tako da bomo videli. Okej, še solatka. Odemo najprej solatko. To je vedno grozno, ker jo daje ono tako zraven. In... Se pol ful se greje, dajmo. Cool. Ta solatka je vedno ista. Ful mora to pekoče zelje. Ful je pekoče. Dobar, a zdaj pa mongolsko govedino. Evo takole. Takole zgleda. Okej. Tako, malo je tako suho meso, kar ni nič narobe, ampak ja, ni toliko omakce, oziroma ni taka, ponovati malo taka sluzasta omakce, kada je bila nekako zgoščena, tukaj je bolj malo vodica, pa dost tako suho meso zgleda, ampak okus je pa dober. Čist v redu. Ni zdaj najboljša mongolska govedina, ki sem jo ever jela. Ampak, mogoče imeti to boljše kao v Hanu. Tam še tudi testirati. Ne, tam nima nabone mongolske govedine. Cool, riž je dober, ni preveč skuhan, klasičen kitajski riž, ki je malo zlepljen. Res ful dobro, da so to kar pripravili. Res sem čakala, ne vem, 5-10 minut. Ampak ja, tudi tukaj nima nobenega, ampak vsem, ful fajn. Potem izgled bi dala dejansko bolj 7, zato, ko se mi, ne vem, ponovat zgleda ta govedina vedno malo temnejša. Tukaj je zgledala dost svetla, ne vem zakaj, tako da izgled damo 7, razmerje med kakovostjo in ceno. Ja, ne vem, koliko so drugi kitajski, najprej bolj 4 €, tako da tukaj je 3,5 €, kar bi so ful dobra cena. Damo tudi
oceno 7,5, zdaj pa še ta glavna kategorija, okus. Ampak zdi se mi, da si zasluži vse ene sedemko, no. Tako da, dajmo sedemko za okus, da nam preveč stroga. Lej, nič ni narobe, jaz bi mogoče še rečel makce, meso je zagledal malo skeči, drugač pa proper, proper. Lej, spet, če si v bližini Murgle centra, pa ti zasede malo kitajska, da sem izprobala samo ogolce, ne kakšne so ostale ljudi, ampak probi.